Kirkcroft. Kirk motherfucking Croft. Meni se tudi na nivoju, ne vem, resnega zločina. Stvar številka 145. Tin. Super, da si napisal pod director. Ja, seveda. Končno. Končno. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važno, kaj ti danes z nami tukaj. Ne upam reči najhujši komik, ne. Ampak recimo top 3. Top 10, 20. Top 3 za me. Predvsem pa, od nekde te občudujem, ker se mi zdiš dober biznismen, pa da smo najboljši ta nekak celosten imidž. Najlepši plakati, najbolj tako dopedenan vse. Okay. Filmski režiser, scenarist, producent in kar še takih stvari. Dame in gospodje, Tin Vodopivc. Hey. Jaz v tebe cenim. Tin ima nov film, nekaj sladkega in zato je danes tukaj. Film pejte gledat pa zbol, ne vem, kar koli pište mu ali pa kar čte, ker je film dober. Ampak, zakaj pa je Tin danes tukaj? Tin tudi igra v svojem filmu. Za vlogo se je celo malo zredil. Malo, taj 10 kil. Kar pripelje do stvari današnje. Današnja stvar so krofi. Vem, spomnite se, enkrat smo že imeli krofe, se pravi najboljši slovenski krofi. Aham, na laseh marmelado. Prošutam, je vredno. 5 let nazaj že. Sprašujete se, kaj bo danes drugačne. 5 let sem zaradi unega videa mogel testirati vse živo krofe po celi Sloveniji. A. Sem načeloma kar vse bolj kaj ne probal. In zadnje 5 let se ne moram odločati med temi tremi, ki sem jih danes tukaj izbral. Kjere 3 krofe, se sprašujete? Rašica zmagovalka prejšnjega. Okay. Rašica črnuče, to je ta. Pol mi je še zelo dober. Trubar. Se še čar? Trubar. In pa kukl, velike lašče. Pač tam mim se vozim in tam sem doskrat krof vzim in mi je bil, oh fuck, ta krof je nor. A bi ti rad probal? A bi mi pomagal? Tin, ti kot soscenarist, režiser in producent filma Nekaj sladkega, a bi mi pomagal odločati, kjer krof je ultimativno najboljši krof. Rečmo Slovenije, če pa ne Slovenije, pa vsaj v srednje Slovenije. Ne. Ej, a sem vam rekel, da je humorist? Komik. Ej, leto, kaj si bil to? Leko wow. Je gor piše. Wow. Ti ne vidiš. Prvo imaš personaliziran nož. Personaliziran japonski tip noža iz Francije. Moraš v enem tako, paca! Ne bom, počas bom prerezal, da ga bom spoštol. Prerežem trubarja najprej. Vse krofe, by the way. Sem dobil gratis. Ne, vse sem kupil. Je pa res, da recimo v rašici so zavohali. Je so zavohali, so mi dali še malo za povrh. Ampak ne bomo tega, ja. Ne bo vpliva na našo odločitev. Sem bi tako, jivce je prišel po krofe. Ja. Kaj bi to lahko bilo? V resnici so tudi trubarju. Ej. A bo test? Sem rekel, ja. Ja. O, gledam, pri kuklu pa ne gleda YouTube-a. Kje bi ti začel? Ja, ne vem, pri zmagova... Ne, čakaj, ne. Deva začeti s kuklom. Okej. Okay. A si za? Ja, na zdravje. ja. Marelična marmelada. Na to marelična. Pa, čakaj, kaj pa mora... Mislim, ne tež, sem ne tež. Okej, ne tež. A ti je všeč, a ti je dober, okay, to je to. Samo to. Rabiš kaj za obrisek? Čak! Se lahko tudi ena čelada vzam? Ne! Se lahko vse pojem, kaj ga ni. Meni tu noro. Kaj bi rekel? Dobro. Za začetek ne povem, da imam red krofe. Mogoče sem že zaradi tega malo pristranski. Dej bot! Mislim v smislu, da ti je dobro. Ne moram biti tako kao, za nič. Je tako je dober, če je krof. Je pa res, da včasih kakšno probaš, pa tako, kada bi malo eno... Eh, hitak. Milijon krofov sem probal, ka niso. Ena hujših stvari meni v lajfu je krof un en dan strpa, da ga še zmer prodajajo. Meni se tudi na nivoju, ne vem, resnega zločina. Greva k trubarju. Okej, okay. Pisam, taj velik. Gremo all in. Tudi marilično. Dober, mama. Ful mehek. Pa drugačen okus. Prv drugačen je, kot bom prejšel. Kaj bliko? Mislim, meni je nor. Meni je ta res hud. Je ta boljši, kot prejšel? Ja, skrivno meni je. Tebe je ta boljši. Uh-huh. A si jih kupil istočasno, ali ne? Približno. 10:20, 10:40, pa pol ure kasneje. Tam. Nač, zdaj greva na rašico. Še zmagovalci. Zmagovalci iz predstavljeni. Aktualni prvaki. Ja. Tlele se že ven cedi, v bistvu. Vsi imajo marelično marmelado, in če si opazil. Imaš še red marelično marmelado? Ja. Da ti bojim, kjer sem jaz delal.
Nič bližji, kot prej. Meni so vsi trije. Vsi trije so res dobri, res. Pa vsak na svoj način. Ti nisi zato tukaj, da bi vse enako hvalil. Ja, ja. Vse to veš, a ne? A si razumel svojo nalogo? Mislim, če smem sam pokomentirati, vsi so dobri. Ampak to resno mislim, ta prvi je bil ta takoj nek svoj kus, pa ta je bil res tako mehek in se je krstopil. Ta ima pa neko mešanco, ta je v bistvu, kako se mi zdi, rešica je tako, da bo oba skupaj združil tega. Da ima malo tega pricvrtega roba, pa hkrati, da čist mehek noter. Ja, ja, točno to, ja. Jaz mislim, da sva mida pred največjo dilemo sodobnega, ne vem, časa. Kjer krov? Kjer motherfucking krov? To star, mislim, ven te bom vrgu, če mi noš pomagal. Kjer tebi najboljši? E, to ne mora, to ne. Deva se v mrmeladi pogovarjati. Kjer je pa te, a mislim, da se strinjali z mojo odločitvijo. Kjer mrmelada ti je najboljša? Kaj sem jo že pojedel. Ja. Mislim, jaz nisem toliko fan mrmelad nasploh. Pri kuklu je najboljša. Meni rešici je najboljša. Bro. Najboljša ti je. Se pravi, okej, tekstura ti je najboljša, tudi rešica. Tekstura mi je najboljša rešica, ja. Ja. Kar se mene tiče, bom jaz povedal mojega, ja. Pa ti lepo lahko to uvržeš, ampak meni je rešica najboljši. Aktualni prvak je obdržal prvo. Obdržal. Ja, ja. Jaz sem bolj za to, da bi nekdo drug, da bi jaz enega drugega prepeljal. Moram pa reči, da jaz ne morem enega vendat, pa da bi rekel, ta mi je pa najboljši. Ne. Ajo, še jemo. Ne, ta no. Mislim, to je tako, kot da bi imel tri otroke, pa da bi pa rekel, kjer ti boljšiš. Vsi, ki imajo tri otroke. Vejo, kjer ne. Ja. Je tako je, to je laž, da imaš vse enakrat. Jaz ne vem, jaz iskreno ne vem, kjer je najboljši od teh. Če recimo, če bi bil jaz gledalc, meni ta video ne bi nič pomagal. Zdaj, to je eden bolj brezveznih videov na YouTube v tem trenutku. Sam vse, kar zveš iz tega videa je oži izbor. Ja, pa... Ampak vse to ni tako malo. Ni, ne, pa vse, že to, da si ti pojedel na tisoče krofov. Ja, na tisoče mušeno. So pa res vsak ima nekaj svojega, no. To je pa tudi v bistvu ful dosežek za njih. Kako je narediti krof, ki bo malo drugačen od vseh? Lej, čez bolj iz, se pravi, kaj je to, severni del Ljubljane, Rašica. Centralno, kaj je to, južni, čist komplet center. Trubar, kaj je to, zdaj, Dolenska, pač Ribanški konc, to, Velike Lašče, Kukelj. Fak, no. Ti kot strokovnjak si za Rašico. Za Rašico. Se ti zdi, da je malenkost... Za moj okus. Za tvoj okus. Za moj okus so nekak malih pravo kombinacija vsega. E, kot, če se jaz ne moram... Mislim, ja, le, če se jaz ne moram odločiti, če so meni vsi enak, pa re, iskreno so meni vsi enak. No, in če sem tebe povabil, imaš pač ti končno besedo? Ne. Ja, imaš. Manč, e tako križ, predstavlj si, da si režiser, ti se odločiš. Ja. Tin, hvala, dejansko si pomagal, no, v resnici. Ja. Ja. V petih letih Rašica ostaja na prvem mestu. A je bilo veliko podobnih odločitev v filmu? Ja, recimo, že tako, kakšne so tu malo banalne, da pride, ne vem, kostomografija in tako, a to je to srajco. Ja. In si tako, obe sta beli. Ja, ampak tam ima tako vratnik, tam pa ta vratnik. To res ne bo nič vplivalo na zgodbo, ampak ta, pač ona rabi, da ti rečeš ta. Kaj pa v montaži, a si gledal različne take, pa si se jahal s tem? Ja, eno leto smo to montirali. A je to pain in the ass? Ne, mislim... A ti ni, to ti je cool? Vsaka faza je čudovita. Mislim, ko pišeš, nekaj sanjaš. Kaj res? Bo, a ne? Tako, ko pišeš... Vsaka faza ti je čudovita. Ja. Kakorkoli že vrhunski dialogi, vrhunske... Svrlo, ene stvari so res zakon. Moram reči, da sem navdušen nad režijskim znanjem. Tudi malo si sam se pripisujem zasluge, ker sem ti ene 16 let nazaj dve take velike knjigi o kadriranju v posodu. Ja. Čeprav nisem nikjer napisan, se imam za soproducenta. Ja. Tako da, pejte gledat. Neč ti. Hvala, da si prišel, da si pomagal razrešati tole. Vi pa, dragi gledalke in gledalci, šerajte ta video, da bodo tudi drugi vedeli, kjeri krofi so najboljši in pa valjda lajkite. Če vam je všeč ali pa ne, še bolj važen pa, da spodaj napišete v komentarjih, kaj pa vi mislite. Pejte probat enega drugega, pa vi napišite, kjer vam je najboljši. Pa napišite, če vam je kakšen drug najboljši. Jaz mislim, da jaz moram biti ambasador Rašice zdaj. Si zdaj boš videl, da boš pomagal. Sad tako bom prišel, pomali tako. Vid Valič, kam je doskrat rečel? Tilen Artač. Tilen Artač. Ali pa celo eno bomo pa zapel danes. In jaz tako, ne, to pa nisem jaz. Do naslednjič. Ja, ajde, čau.